Hvaljen Jezus in Marija, na vekomaj. Amen. Danes beremo iz knjige Priprava na smrt ali Premišljevanje večnih resnic, knjiga, ki jo je spisal sveti Alfons Marija Ligorski, škof in cerkveni učenik. Preden pa začnemo z današnjim premišljevanjem, dajmo tako, kot je prav, zmoliti najprej molitev pred premišljevanjem. Oremus, prijatelji, in nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Moj Bog in moj Gospod, verujem, da si tukaj pričujoč in da gledaš name. Molim te in pripoznavam, da nisem vreden stopiti pred tebe. Toda poln zaupanja v tvojo neskončno dobroto, prosim te najponižnejše milosti, da bi mogel sedaj premišljevati v tvojo večjo čast in v svoj duhovni napredek. Razsvetli mi um, omeči mi srce in utrdi mi voljo, da te bom vedno bolj spoznaval, vedno bolj ljubil in ti zvestejše služil. Prosim te za to milost po priprošnji preblažene device Marije, svojih patronov in angela varuha. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Sedmo premišljevanje. Čustva umirajočega brezskrbneža, ki je malo mislil na smrt. Oskrbi si hišo, ker umrl boš in ne boš živel, pravi Izaija v 38. poglavju. Prvič. Misli si, da stojiš pri bolniku, ki ima živeti le še malo ur. Bore siromak, kako so ga zdelale bolečine, omotice, kako mu bolest stiska prsi in mu ne da sopsti, kako ga pokriva mrzel pot. Glava mu je tako opešala, da le malo še čuti, malo razume in more le še malo govoriti. Najhujša njegovih bolečin pa je ta, da je že tako blizu smrti, a mesto, da misli na svojo dušo, mesto, da pripravlja račun za večnost, ne misli na nič drugega, neko na zdravnike, na to, kaj mu iznova pomore k zdravju in kaj ga ozdravi bolečin, ki ga smrtno stiskajo. Nič drugega, nego le nase mislijo, pravi sveti Laurenci Justinjan, govoreč o takih umirajočih. Vsaj sorodniki in prijatelji naj bi ga opozorili na nevarnost, v kateri živi, a ni ga mej vsemi sorodniki in prijatelji, ki bi imel pogum, da mu pove smrtno novico, ki bi ga opomnil, naj prejme svete zakramente. Vsak se boji mu to povedati, da ga ne bi žalil. O moj Bog, že sedaj te zahvaljujem, ker boš dodelil, da mi bodo v smrti stregli dragi bratje moje kongregacije, družbe, ki ne bodo gledali na nič drugega, nego na moje izveličanje. Vsi mi bodo v pomoč, da srečno umrem. Tako Alfons Marija Ligorski. A da si tudi mi na znanju smrti, vendarle opazi bolnik, kako nemirna je vsa rodbina, kako se pogovarjajo zdravniki in zmajujejo, kako mu ponujejo vedno več zdravil in vedno močnejših in hujših. Bore bolnik se jame bati in strašiti, zakaj straha napada in vest mu očita in nezaupnost se ga poloteva. Sam pri sebi misli, joj me, kaj pa, če je že napočil konec mojih dni? Kakšno čustvo pa preobdaš le bolnika, ko je zve novico svoje smrti? Oskrbi svojo hišo, zakaj umrl boš in ne boš več živel. S kakšno bolestjo usprejme besede, Gospod, vaša bolezen je za smrt. Treba bo prejeti zakramente in se združiti z Bogom in vzeti od sveta slovo. Kaj? Od sveta posloviti se? Kako? Od vsega je treba vzeti slovo? Od hiše? Od letovišča? Od sorodnikov, prijateljev, družb, iger, iz prehodov? Da, od vsega. Že je prišel beležnik in piše tole poslovilo. Pustim to in to, zapustim to in to. In kaj vzameš s seboj? Nič drugega, neko neki cap, ki v kratkem strohne v grob.
O, kako bode ta čas bolelo in strašilo umirajočega, ko gleda solze svojih domačih in opazi tihoto prijateljev, ki vpričo njega molče in nimajo pogume, da bi govorili. Največja kazen zanj pa bodo očitki vesti, pojavljajoči se najbolj ob onem viharju, zato, ker je živel dotlej tako neredno, da si ga je Bog tolikrat klical in razsvetljeval, da si so ga duhovni očetje toliko krat opominjali in da si je storil toliko sklepov, katerih pa ali ni izvrševal, ali jih je vsej zanemarjal. Tedaj poreče, joj mene reveža, imel sem toliko razsvetljenja od Boga, imel sem toliko časa, da bi bil varoval svojo vest, a tega nisem storil in glej, sedaj mi je umreti. Kaj bi me bilo stalo, da sem le hotel ubežati onej priložnosti, odreči se onemu prijateljstvu, izpovedati se vsako leto? In da me je stalo še toliko, moral bi bil storiti vse, samo da bi bil rešil svojo dušo, kar je najimenitnejše. O, da sem izvrševal oni storjeni dobri sklep, da sem nadaljeval, kar sem bil pričel takrat, ko bi bil sedaj zadovoljen. Ali tega nisem storil, sedaj pa ni več časa. Čustva takih umirajočih, ki se v življenju niso zmenili za svojo vest, podobna so čustvom zavrženih, ki se sicer v peklu tudi kesajo svojih grehov, ker so jim povzročili kazen, a ne, da bi jim to kesanje kaj hasnilo in pomagalo. Vzdihljaji in prošnje. Gospod, ako bi mi v tem hipu oznanil, kdo bližnjo smrt, kakšna čustva žalosti bi me zadela? Zahvaljujem te za razsvetljenje in čas, da morem iti v se. Ne, moj Bog, nočem več bežati od tebe. Zadosti si mi prišel naproti. Po pravici se moram bati, da me zapustiš, ako se precej ne vrnem k tebi in se ti zoperstavljam. Podelil si mi srce, da bi te ljubil, a kako slabo sem to izvrševal. Ljubil sem stvari, ne pa tebe, moj stvarnik in odrešenik, ki si mi dal in si dal življenje zame. Ne da bi te bil ljubil, o, koliko krat sem te žalil, zaničeval, koliko krat sem te zapustil. Vedel sem sicer, kako silno te žali oni greh in vendar sem ga storil. Moj Jezus, ke sam se ga, sovražim ga iz vsega srca. Drugače hočem odslej živeti, odpovem se vsemu posvetnemu veselju, ljubiti želim le tebe, veseliti se le v tebi, o Bog moje duše. Odslej sprejmem voljno vse bolezni, križe in težave in bridkosti, katere mi naloži ljudje. Daj mi moč, da bi jih mirno pretrpim. Prestati hočem vse iz ljubezni do tebe. Ljubim te, neskončna dobrota, ljubim te nad vse. Dodeli mi, da te bolj in bolj ljubim. Podari mi sveto stanovitnost. Marija, moje upanje, prosi zame Jezusa. Drugič. O, kako jasno bodo mirajoči spoznali ob smrtni uri verske resnice. Toda žalostile bodo tiste, ki so grešno živeli. Zlasti bodo bridko mučile osebe, ki so bile posvečene Bogu, ker so imele več prilike mu služiti, več časa, več zgledov, več navdihovanj. Moj Bog, kolika kazen njemu, ki bode mislil in govoril, druge sem opominjal, sam pa sem slabeje živel od njih. Zapustil sem svet, a vendar sem živel v razveseljevanju, ničemurnosti in posvetni ljubezni. Kako ga bode grizla misel, da bi se bil izveličal celo nevernik z razsvetljevanjem, katerega je zadobil od Boga? Kako ga bode pekla zavest, da je pri drugih zaničeval dejansko pobožnost, kakor da je to dušna slabost? Kako ga bodo žgal spomin, da je hvalil nekatere posvetne šege, slavil in cenil samega sebe? Naprimer, da se ni dal vladati, da se ni navadil trpeti, da se je ob vsaki priliki razveseljeval. Želja grešnikov
Želja grešnikov se pogubi, pravi psalmist v psalmu 111. Kako bodo poželeli ob smrtni uri časa, ki ga sedaj izgubljajo? Sveti Gregori pripoveduje o svojih pogovorih o nekem krizanciju. Bil je bogat, a poln hudobnih navad. Ko je ležal na smrtni postelji, je takole kričal na hudobne duhove, ki so se mu vidno prikazovali, da bi ga vzeli. Dajte mi časa, dajte mi odloga do jutri. Oni pa so mu odgovorili, ne umneš, sedaj želiš časa. Imel si ga na izobilje, pa si ga izgubil, trosil si ga v greh in sedaj iščeš časa. Sedaj ni več časa. Ubožec je vpil in kričal ter klical pomoči. Bil pa je poleg njega sin, menih, Maksim po imenu. Umirajoči se zateče k sinu rekoč, sin moj, pomagaj mi, Maksim moj, pomagaj mi. Kar se dvigne, div je kvišku, obraz mu je kakor ognjen, meče se obupno po ležišču in obupno kričeč, nesrečno izdahne svojo dušo. Na delo torej, dokler je čas, da odideš tako strašne smrti. Da odideš tako strašni smrti. Brž si pomagaj. Ne čakaj časa, ki ne bo več pripravljen za pomoč. Ne čakaj niti prihodnjega meseca, niti bodočega tedna. Kdo ve, če luč, ki ti jo sedaj Bog pošilja po svojem usmiljenju, ni zate zadnje razsvetljenje, zadnji glas. Neumno bi bilo, ako ne bi hotel misliti na smrt, pa se ne bi na njo pripravil. Sedaj premišljuj in sklepaj to, kar bi moral premišljevati in sklepati ta čas. Sedaj s pridom, tedaj brez koristi. Sedaj z upanjem, da se izveličaš, tedaj z veliko nezaupnostjo glede na svoje izveličanje. Neki plemenitik se je poslovil od dvora Karola V. Hotel je živeti edino le za Boga. Cesar ga vpraša, zakaj zapušča dvor. Odgovori, za izveličanje je potrebno, da prejde nekaj časa pokore med nerednim življenjem in smrtjo. Vstihljaj in prošnje. Ne, moj Bog, nočem več zlorabljati tvojega usmiljenja. Hvala ti za razsvetljenje, katero si mi podelil. Obetam ti, da izpremenim svoje življenje. Vidim, da me ne moreš več prenašati. Ali naj mar čakam, da me zavržeš v pekel ali pa izročiš izgubljenemu življenju, ki bi mi bilo v večjo muko kakor smrt sama. Glej me pri svojih nogah, usprejmi me v svoje milosti. Ne zaslužim tega, toda ti si mi rekel, zlobnost zlobnežu ne bo škodovala, katerikoli dan se obrne od svoje hudobije. Ako sem torej v preteklosti, o moj Jezus, razžalil tvojo neskončno dobroto, mi je sedaj žal iz vsega srca. Od tebe upam odpuščanja. Svetim Anzelmom ti porečem, o ne pripusti, da se pogubi moja duša zaradi svojih grehov, zakaj odrešil si jo svojo krvjo. Ne glej na mojo nehvaležnost, glej le ljubezen, usled katere si umrl zame. Ako sem jaz izgubil tvojo milost, nisi izgubil ti moči, da mi jo povrneš. Usmili se me torej, o dragi moj odrešenik, zanesi mi in dodeli mi milost, da te ljubim. Od danes nadalje ti obetam, da ne bom ljubil drugega neko tebe. Izmed toliko drugih mogočnih stvari si me izvolil, da bi te ljubil. Tebe, največjo dobroto, sem izvolil. Ljubiti te hočem nad vse druge dobrote. Pred menoj greš s svojim križem. Nočem te več zapustiti, noseč za teboj križ, katerega si mi naložil. Vsa zatajevanja in kazni, ki mi dojdejo od tebe, objemam. Zadostuje, da me ne oropaš svoje milosti in zadovoljen sem. Marija, moje upanje, izprosi mi od Boga stanovitnost in milost, da ga ljubim. Drugega ničesar ne prosim. Tretjič. Umirajočemu, ki v življenju ni skrbel za blagor svoje duše, se bodo dozdevale vse okrog stoječe stvari kakor trnje.
Trnje mu bode spomin na prejšnje razveseljevanja, na pridobljene zmage, na sijajne veselice. Trnje mu bodo prijatelji, ki ga bodo obiskali, trnje vsaka reč, ki mu jo prikličejo v spomin. Trnje mu bodo duhovni očetje, ki mu bodo vrstoma stali na strani. Trnje tudi zakramenti pokore, rečnega telesa in poslednjega olja, katere mora prejeti. Trnje mu bode celo sveto razpelo, postavljeno poleg njega, zakaj prav bo na tej podobi, kako zelo se razlikuje od Boga, ki je umrl iz ljubezni do njega, da bi ga odrešil. O, kakšen neumnež sem bil, poreče na to ubogi bolnik. Lahko bi se bil posvetil ob tolikem razsvetljenju pri tolikih prilikah, ki mi jih je Bog dodelil. Lahko bi bil živel srečno v milosti Božji, sedaj pa po tolikih letih, kaj imam, razen trpljenja, nezaupnosti, strahu, očitanja vesti in računa, ki ga moram skoro položiti Bogu. Težko se bom izveličal. In kdaj to poreče? Ko bo pominevalo olje v svetilnici, ko se bodo zapiralo prizorišče tega sveta, ko bode imel že pred očmi dvojno večnost, srečno ali nesrečno, ko se bode bližal trenotju, da zadnjič odpre usta, trenotju, od katerega zaviseva večna sreča ali nesreča, dokler Bog ostane Bog. Koliko bi plačal tedaj za eno samo leto ali mesec, za en teden v zdravju, zakaj omamljen in teman v glavi, težko sopeč, da ne bo mogel premišljevati, ne bo mogel zbuditi v spominu niti dobre misli. Čutil se bo zaprtega v temni jarek zmedenosti, kjer mu zija nasproti velikanska razvalina, kateri se ne more izogniti. Želel si bo časa, to da porečejo mu, profisičere, odpotuj. Naglo uravnaj svoj račun v tem kratkem času, kar najbolje moreš, in odpotuj. Ne veš li, da smrt ne čaka, da se ne ozira na nikogar? S tolikim strahom bolje mislil tedaj, to jutro sem še živ, na večer sem lahko mrtev, danes sem v tej sobi, jutri bodem v jami. A kje bode duša? Kolik strah zanj, ko uvidi, da mu nesejo svečo, ko začuti mrzli smrtni pot, ko začuje, da se odpravljajo sorodniki iz sobe, nazaj pa jih več ne bode, ko jame izgubljati vid, ko se mu začno zakrinjati oči. Kolik strah naposled, ko mu prižgo luč, zakaj smrt se bliža. O luč, o sveča, kakšne resnice bodeš ta čas razkrila. Kako vse drugače se mu bodo dozdevale reči takrat mimo sedaj. Kako bode spoznal, da vsa posvetna blaginja je nečimurnost, nespamet in goljofija. A kaj mu bode hasnilo spoznati to resnico, ko ne bo več časa, da bi se poboljšal? Strašna je smrtna ura. Zato se pa že sedaj pripravljaj na njo. Pogostoma premišljuj o ni, živi vedno v strahu Božjem. Zvesto izpolnjuj zapovedi Božje in večkrat prosi blažno Devico Marijo, da ti bo pomočnica zlasti takrat, ko se loči tvoja duša od tega sveta. Vzdihljaji in prošnje. O moj Bog, ti nočeš moje smrti, ampak želiš, da se izpreobrnem in živim. Zahvalim te, da si me čakal doslej. Zahvalim te za razsvetljenje, katero mi podaješ. Spoznavam zmoto, ki si mi ustvaril, ko sem bolj cenil nizko in sramotno veselje, nego tvoje prijateljstvo, s čimur sem te žalil. Ker sam se in obžalujem iz vsega srca, da sem ti delal toliko krivic. O, ne otegni mi svoje luči v življenju, kolikor mi ga še preostaja. Stoj mi na strani s svojo milostjo, da spoznam in storim, kar treba in poboljšam svoje življenje. Kaj mi bo koristilo, ako spoznam te resnice, ko ne bo več časa, da bi se po njih ravnal? Ne izroči zveren duš, ki v tebe zaupajo. Ko je bode izkušal hudobni duh, da bi te žalil iznova,
O, prosim te, moj Jezus, po zasluženju svojega trpljenja. Stegni roko in varuj me, da ne padem v greh, da ne postanem iznova sužen tvojih sovražnikov. Dodeli, da se ta čas vselej zatečem k tebi, da ne neham priporočati se ti, dokler traja izkušnjava. Tvoja kri je moje upanje in tvoja dobrota je moja ljubezen. Ljubim te, moj Bog, ki si vreden neizmerne ljubezni. Dodeli, da te vedno ljubim. Uči me spoznati, katerim rečem naj se odrečem, da postanem ves tvoj, kar hočem biti. Daj mi moč, da ta sklep tudi izvršim. O nebeška kraljica, Mati Božja, prosi zame grešnika. Dodeli, da se v izkušnjavah vselej zatekam k Jezusu in k tebi, ki svojo priprošnjo braniš vsakogar, ki se k tebi zateče, da ne pade. Tako, sveti Alfons Marija Ligvorski, pa dajmo za konc, kot je prav in kot se spodobi, zmolit še molitev po premišljevanju. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Duša Kristusova posveti me, telo Kristusovo zveličaj me, kri Kristusova napoji me, voda iz strani Kristusove operi me, trpljeni Kristusovo potrdi me, o dobrotljivi Jezusu sliši me, v svoje svete rane zakri me, od tebe ločiti se ne pusti me, pred peklenskim sovražnikom varuj me, oburi moje smrti pokliči me, k tebi priti pusti me, da s tvojimi svetniki bom hvalil te od vekomaj do vekomaj. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Bog dej.